Sonce sije, motika bije. Mimo grede. Ambasadori z repom opletajoče zime in inkontinenčna gospa so za nami. Paradižnik je večino posadila, pomladne solate so se nekateri že prenajedli, redkvic je že zmanjkalo, če jih niste dosejali, in na spomladanskih piknikih se nam že spahuje po mladi čebuli z domačega vrta. Precej dežja zadnje tedne in više temperature zadnje dni seveda blagodejno vplivajo tako na rast zelenjave kot plevela. Zato je opravkov v vrtu več kot dovolj. No, večina stvari imajo dobri vrtičkari že narejenih, ne? Ampak tisti zamudniki naj nič ne, bodo v krču še zmeraj čas, da se posadi na prosto paradižnike, paprike, jajčevce in tako naprej, tudi visok fižol recimo. Za tiste, ki so pa to naredili že takoj po 15. maju, bo pa zdaj že pravi čas, da se tudi paradižniki začnejo privezovati k oporam, da se odstranjujejo za listniki, da rastlina ne bo preveč košata. Mogoče zgornje sorte kapusnic, da se že spet začnejo dognojevati, seveda s kakimi doma pripravljenimi pripravki, kot sta recimo namočena kopriva ali pa gabes. In pa seveda redno pregledovati rastline, da ne pride do kake prekomerne razmnožitve ali škodljivcev ali pa pač napada bolezni in pač seveda primerno ukrepati. Kar nekaj tem je tako mimogrede izpostavila agronomka Jerneja Jošar, mi pa se danes v mimogrede posvetimo oporam in kompostiranju. Ponudba PVC mrež, palic iz umetnih mas in kovinskih količkov je v vrtnih centrih ogromna. A Jerneja Joša prisega na naravne materiale, ki so ne samo cenejši oziroma celo zaston, ampak predvsem bolj prijazni do vašega vrta, rastlinam in koristnim organizmom v vrtu. Poleg tega je boj z mrežo ob napenjanju lete nad kumare lahko dolg in naporen, rezultat pa kaj klavaren. Ja, tu ste ravno izpostavili eno tako mojo izkušnjo, ki je bila malo hecna, ne ravno za to mrežo, ker sem jo sama napeljevala in potem, ko sem se končno uspela to mrežo nategniti med dva kola, ni izgledalo ravno lepo. Tako da zadnja leta sama spletem mrežo iz leskovih, vrbovih vej, pač malo meditacija tistih 15-20 minut in je stvar tudi zelo lepa, hkrati pa tudi koristna. Ne? S tem, ko je začel les izginjati iz naših vrtov, pravzaprav je tudi vedno manj naravnih sovražnikov škodljivcev, ne, na vrtu, ker dejansko v lesu prezimujejo, najdejo si zatočišča te razno razne žuželke, tako da ta plastika, ki je na voljo v raznih vrtnih centrih, ni ravno priporočljiva, ne, za nek ekološki vrt. Za kumare torej zlahka, če le nimate dveh levih rok, nekaj vej in šip zvežete skupaj v lično oporo. No, za paradižnike in paprike je pravzaprav dobra vsaka ravna prekla iz bližnjega grmovja ali iz raščujočih se travnikov. Lahko pa nekaj močnejšega trsja ali količkov postavite skupaj kot ogrodje indijanskega šotora. Še najmanj dela pa boste imeli z oporo za grah. Zdaj nekateri preskrbijo za grah isto oporo kot za kumare, se pravi mreža, ki se raztegne. Ne? Jaz še zmeraj delam tako, kot je moja mama, tudi stara mama je pač enostavno malo bolj razvejene veje, kakih 70-80 cm visoke oziroma dolge, zapičila na vsakih 10-15 cm in grah je lepo plezal po njej oziroma je bila dovoljšna opora. Grah, fižol in kumare se bodo seveda opore prijeli sami. Paradižnike, čilije in paprike pa pritrdite z rafijo, konopljenim motvozom ali kakšnim drugim naravi prijaznim razgradljivim materialom. Mimo grede. Naš radijski gartalc. Lesene opore bodo do jeseni bolj ali manj propadle, sploh del zapičen v zemljo. Veje in prekle, ko poberete pridelke, pa lahko preprosto razrežete ali razlomite na čim manjše kose in vržete na kompost. Kaj pa dejansko sodi tja, kako poskrbeti, da se čim bolj razgradi in o ostalih poudarkih kompostologije pa več v naslednjih minutah. Kompostiranje so poznali že stari Rimljani in to brez kompliciranja. Kompostiranje je namreč posnemanje narave, postopek, pri katerem narava odpadne organske snovi spremeni v gnojilo. Prednost komposta pred hlevskim gnojem ali umetnimi gnojili pa je tudi ta, da tega lahko pridelamo na svojem vrtu. O pripravi nam je več povedal upokojeni učitelj, vrtnar in čebelar Trajče Nikolovski. Kompost sami pridelamo na svojem lastnem vrtu z organskimi odpadki, ki jih dobimo na samem vrtu. Organske odpadke lahko iz kuhne,
nesemo in na ta način si oblikujemo ta kompostni kup, mu jaz rečem, na katerega odlagamo vse te organske snovi, ki se po času z pomočjo mikroorganizmov spremenijo v kompost, ki mu jaz drugač rečem tudi črno zlato. Ne? Črno zlato pa zato, ker bomo s kompostom vrtu vrnili vse tiste organske snovi, ki smo mu jih vzeli prek plodov. Če smo skrbni, točno vemo, kaj vse je v kompostu. Ob tem pa nekatere vrtnine tudi ne prenesejo gnojenja s hlevskim gnojem. Kompost pa je primeren prav za vse zelenjadnice. Čebulnice ne marajo, recimo, hlevski gnoj. Če vi gnojite danes parcelco na vrtu s hlevskim gnojem, ne glede kjer je hlevskim gnojem, šele tretje leto lak na tej površini date čebulnice, ne čebulo, ostale tele, kaj so por, česen, skupina, družina čebulnic. Ne. Na lično urejenem vrtu našega sogovornika v Borovnici je kompost našel prostor ob robu vrta, kar naj bo običajna praksa. Kompostnik naj ima vsaj dva prekata za starejši in novejši kompost in prostor za presejano končno zmes. To je prostor, ki ga določimo, mora biti na koncu vrta, v senčni legi, ne na direktnem soncu, ker ne sme kompost biti na direktnem soncu, v zavetrnem prostoru, da je dostopen saj z samokolnico. Kompost seveda ni smetišče in nanj ne sodi plastika, steklo, keramika, barvane lakirane in z nevarnimi snovmi prepojene stvari. Lahko odlagamo pa organske snovi, to pomeni pokošeno travo iz vrta, ostanke na vrt, recimo sploh v jesen, ki vrt pospravljamo, ki je ta jesenska priprava vrta. To pomeni vse to, kar naberemo, nalagamo na kompostnem kupu, lahko damo kuhinske odpadke, razen olupkov južnega sadja, kjer okoli je pomoranče, banane in naprej, je velik teh pesticidov, zato ni zaželeno to odlagati kot organsko maso na kompostnem kupu. Potem na kompostnem kup ne smejo iti rastline, ki so bolane, ne? Ker te bolezni pol tudi lažje se v tej določeni temperaturi pri razhrajanju se razmnožujejo in ne smejo pleveli, ki se razmnožujejo s koreninam, in pleveli, ki imajo že narejeno seme ali, bi rekel, plodove s semenom, ker pol to se vam pol razširi. Ena od pomanjkljivosti komposta je ta, da ima velik plevela. Ne? In tam pomaga sredstvo, ki mu je sreče rokosan. Roka pa se to se poplev, pa neč več ni. Ne, ne smemo uporabljati nobene kemije. Ne? Vse organske snovi, ki se nalagajo v kompostnem kupu, morajo biti razseklane, razcefrane, razrezane, pa polagane v recimo tankih slojih debeline 20 cm. Rahlo, nič poteptano, a ne? Da je zrak pa temperatura not, da lahko mikroorganizmi delujejo. Potem na vsakih 20 cm je zaželen dati plast zemlje, tam nekaj do 10 cm, ne? In pa se spet na isto tako nalaga. Ne? Prav tako na kompost ne sodi rezano cvetje iz cvetličarn zaradi kemije, pa ostanki mesa in kosti ter orehovo listje. No, tokrat pa so bile na kompostu tudi jajčne lupine in zanimalo me je, ali se smejo odlagati druge ostanke hrane. Ostanki hrane lahko v kompostnem kupu ne sodijo, recimo iztrebki domačih živali, iztrebki tudi človeka, recimo nekateri priporočajo na vsako plast dodati apne. Jaz sem pa nasprotnik tega, ker apno vemo, da uniči mikroorganizme. Ne? Jaz pa navad vsako plast z dvem zalivalkam, v katerih dodam razrečene mikroorganizme, polijem, pa spet naslednji sloj, tako da pomagam pri delu mikroorganizmu, da hitreje razpade. Če začnemo delati kompostni kup jeseni, ko vrt pospravljamo, pravi Trajčani Koloski, bo kompost zrel v približno pol leta. Jeseni ga končamo, kup na koncu pokrijemo zemljo in ko ne ločimo več materialov in ko je celotna masa podobna zemlji in ne smrdi, je kompost pripravljen za uporabo. No, če pogledate, recimo pravi kompost ima temno rjavo barvo, vidite. In ima vonj. Bolj po zemlji, kot kar po kakšenkoli neprijetnem vonju, ja. Ne. Seveda pa je treba kompostni kup, ko je zrel in se ga odpre na spodnjem delu, vedno pred nadaljno uporabo na gredah presejati. Mimo grede. Naj na vašo zelenjavo ne zaidejo uši in kapari, naj bo plevela čim manj, naj se vašega vrtička ognejo polži in naj vaš kompost diši po zemlji. Skratka, naj bodo vrtičkarski bogovi z vami. Vse v mraku mirno, na gredi samo tih vetrc se z zeljem poigrava. Mimo grede.